Torej, lepo pozdravljeni v Domu gospodarstva, tudi v mojem imenu. Točno tako, Slovenija je z prometnega vidika tranzitna dežela, saj čez Slovenijo potekata kar dva največja evropska koridorja, to je 5. in 10. koridor. Razen, če bo država morda z nekaterimi ukrepi omejila ali pa celo odpravila ta tranzit, lahko v nasprotnem primeru pričakujemo, da bo tudi v naslednjih desetletju promet samo še naraščal, predvsem tovoren promet. To je dejstvo, ki ga vsi dobro poznamo, ampak v resnici smo pa že desetletja gledali stran in šele letošnji zastoji so nas nekako predramili in nekako začeli smo bolj poglobljeno razmišljati, kako pa bomo te izzive naslovili. Po izgradnji avtocestnega križa se na področju infrastrukture na žalost ni dogodil noben večji infrastrukturen projekt. Slovenija se je pred leti odločila, da bo najprej modernizirala ceste in na žalost šele potem železnice. Ampak situacija je taka, kot je, soočamo se z preozkimi avtocestami in še vedno zelo zastarelo železniškim omrežjem, ki ne omogoča ne povečane hitrosti vlakov, pa tudi ne, na žalost, povečane kapacitete pretovora. Kaj lahko v tem trenutku sploh storimo? Država, ki nima razvite prometne infrastrukture, ne more računati na gospodarski razvoj. To še posebej velja za Slovenijo, saj logistika predstavlja, pomeni kar 7,7% BDP-ja. Zato sem zelo, zelo zadovoljna, da je naš strateški svet za investicije in gradbeništvo prevzel nalogo, da bo v bodoče bedel nad projekti prometne infrastrukture in seveda onemogočil, da bi na tem delu še kar naprej spali. Tu ne gre le samo za gospodarski razvoj, upoštevati je tudi potrebno škodo, ki nastane zaradi teh zastojev, pa ne nazadnje, naj omenim tudi varnost, ki se tiče prav vseh nas. Morda toliko za uvod. Lepo vas pozdravljam. Na hitro bi rad pokazal, zakaj so take razmere v Sloveniji. Mi smo ljubljansko vozlišče poimenovali kar gordijsko vozlišče. Zakaj? Zato, ker tako kot je to naredil Aleksander, bo to vozlišče treba presekati in sprejeti neke resne odločitve. Tukaj le gledamo prometno omrežje Slovenije, obremenitve, ki se po pol ure spreminjajo, nekako izpade kot neko ožilje, za ožilje je treba skrbeti, predvsem pa za srce vidimo, da se promet, predvsem v Ljubljani, nekaj malega tudi v Mariboru, dvakrat na dan zelo zgosti, to so jutranje in popoldanske konice. Če pogledamo rast prometa v zadnjem letu, nekje 7% za štajerski, primorski in gorenjski krak in kar 14% za osebna vozila na dolenjskem kraku, to je posledica vstopa Hrvaške v šengenski sistem, kjer je odprava meje povečala trakcijo te dolenjske avtoceste. Pri tovornih vozilih je ta rast bolj podobna rasti brutodružbenega proizvoda, 2,5, 3,5, vemo, da je to v korelaciji. Le dolenjski krak se je povečal za nekje 10% na rovaž štajerske ceste, to pa spet zaradi bolj atraktivnih povezav proti vzhodu. Zakaj je ravno okoli Ljubljane taka situacija? Tukaj vidimo prometni model tovora, vidimo, kako potekajo tovorni tokovi čez Slovenijo, kot je bilo že omenjeno, dva največja tovorna blagovna koridorja in to je eden od razlogov. Drugi od razlogov je na tejle preglednici delovne migracije. Vsak dan iz statističnih regij, izven osrednje slovenske statistične regije, prihaja v Ljubljano in v širšo okolico 102 tisoč delovno aktivnih oseb. 25 tisoč jih iz osrednje regije Ljubljanske pokrajine odhaja po drugih, 225 tisoč jih pa ostaja v Ljubljani. Se pravi, 130 tisoč nekje je teh delovnih migracij v Ljubljano, 225 znotraj, vse te osebe uporabljajo ljubljanski obroč. Vse te osebe želijo priti do svojih delovnih mest po najhitrejši razdalji oziroma najhitrejši poti, zato da se potem lahko prosti čas koristijo ali za nakupe ali za druge dejavnosti, za otroke in tako naprej. Če smo že pri nakupih, tukaj le vidimo en plakat Super 6, gre za 6 kosov sadja, zelenjave,
Samo eden je slovenski, vse ostale je treba s tovornaki pripeljati po trgovinah. Vsaka krajevna skupnost ima eno, več, tri, pet trgovin. Vse to je treba pripeljati, potem pa še kupci to pridejo iskati. In tretji razlog, vidimo, zelo zanimiva statistika, Nemci so od leta 2020, pa potem vsako leto več kupovali nepremičnine na Hrvaškem. V 2020, v času korone, verjetno je bilo to tisto, ko so začeli spreminjati potovalne navade, 1500 nepremičnin, v 2021 2500, lansko leto že več kot 3500. Tudi Slovenci nismo leni pri tem 3300 kupljenih nepremičnin v lanskem letu na Hrvaškem. Vse to so lastniki v naši širši oziroma bližnji okolici, želijo koristiti te nepremičnine in za podaljšanje vikende seveda potem hodijo ravno čez Ljubljano, z Avstrije, Nemčije, v Istro in naprej na Hrvaško. Tukaj je ena zanimiva karta, promet in prostor ali prostor, sprememba prebivalstva med leti 2009 in 2019. 2009 je bil dokončan avtocestni križ in vidimo, da se ravno v avtocestnem križu koncentrira prebivalstvo. Tudi do 20% rasti ob avtocestnem križu in pod 10 oziroma do 10% zmanjšanja prebivalstva na tistih področjih, kjer ni dobre prometne infrastrukture. To je pogojeno verjetno tako s proizvodno kot tudi atraktivnostjo, s popoldanskim časom in z prostočasnimi aktivnostmi. Če bi Slovenijo razdelili na kvadrate s širino oziroma stranico 1x1 kvadratni kilometer oziroma 1x1 kilometer in pogledali gostoto prebivalstva na teh kvadratih, bi dobili tole sliko. Rumeno je zelo redko poseljeno, oranžno je srednje gosto poseljeno in rdeče samo je suburbano. Mi sploh nimamo urbanega območja v Sloveniji, ker nimamo nobenih nebotičnikov, nimamo visokega števila prebivalcev na malem številu površine. Slovenija ne šteje kot neka zelo urbana država, celo obratno štejemo kot ena najbolj razpršeno poseljenih držav v Evropi. To je pa tudi razlog, da se nahajamo na predzadnjem mestu, na teljem grafu, tukaj je spodaj Slovenija, po uporabi drugih prometnih sredstev razen avtomobila. In če pogledamo podatke, zdaj se mogoče ne vidi najbolj ostro, levo zgoraj, 80% oziroma 89% je ta modra, to predstavljajo osebna vozila v letu 2020 za Slovence. Z NEPN-om v 2040 bi radi to spremenili pod 80%. Se pravi, da bi se javni potniški promet dvignil na nekje 20%. Za primerjavo, Avstrija je že v letu 2018 imela pod 80% in v letu 40 imajo strategijo spraviti osebni promet pod 50%. To so kar smeli cilji, moramo pa vedeti, da večina avstrijskega življa je okoli Dunaja. Ostala Avstrija je podobno razpršena kot Slovenija, a veliki Dunaj je lažje potem obvladovati z javnim prometom. Zakaj naš potniški promet ni toliko zaželen? Tukaj le vidimo povezave Maribor, Koper, Nova Gorica, Novo mesto. Z vlakom do Ljubljane terja več kot dvakratnik časa kot z osebnim vozilom. Tudi Domžal je dvakratnik časa, samo iz Kranja, Škofja, Loke in Litije terja čas prevožen z vlakom približno enako kot z avtomobilom, se pravi, samo tam je konkurenčen. Vse ostalo je nekonkurenčno. Problem pri teh vožnjah je prvi in zadnji kilometer. Mi imamo lahko dobre povezave z vlakom, a če nam prvi kilometer vzame 10 minut in zadnji vzame 10 minut, je to 20 minut, kar tako, ne? Z avtomobilom pridemo z Novega mesta do roba Ljubljane v 20 minutah. Seveda, ukrepi trajnostne mobilnosti so nujni. Že izvedeni in še določeni predlagani bodo lahko delno pripomogli k tem, da bodo razmere malo manj kritične. In kjer so te ukrepi? Integrirana vozovnica, avtobus, vlak z eno vozovnico na različnih linijah, medkrajevni, lokalni promet, nova shema LPP-a, da ne bojo proge še iz leta 68, ko smo zanj slišali za 14, ne, da se ni nič spreminjala. Izvedeni vsi park and ride, 4 so že obstoječi, na ljubljanski obvoznici 20 bo še treba zgraditi novih. Spodbujanje sopotništva, kar pomeni, da je v avtomobilu več kot eden voznik
samo, ne, več kot en potnik, po možnosti 3-4 in hitri avtobusi na avtocestah in hitrih cestah, kar je praksa iz bližnje soseščine, iz tujine, kar pomeni, da bi lahko s temi avtobusi migrirali recimo iz BTC-ja v na Rudnik, iz Rudnika v Šiško, iz Šiške na Vič in tako naprej in ne bilo treba uporabljati notranjih linij, ki so izjemno počasne trenutno in zasedane. Parkirna politika taka, da ne bo spodbujala celodnevnega parkiranja v Ljubljani in pa predvsem delov doma, to smo videli v zadnjih 3 letih, se je to kar lepo uveljavilo že. Prerazporeditev dejavnosti pa na tak način, da ne bo potrebnih 130 tisoč migracij vsak dan, zato da bi prišli na delo iz drugih statističnih regij v srednjo slovensko. Projekt razvoja tirne infrastrukture. Ja, veliko govorimo o investicijah v železniško infrastrukturo, hvala Bogu, potrebne so bile tukaj le del teh investicij, del na dvotirnost gorenjske proge, del na dvotirnost Ljubljana, Domžale, Kamnik, del na dvotirnost Ljubljana, Grosuplje. Preureditev ljubljanske železniške postaje v okviru obstoječih površin, Žolp 1-2, Žolp pomeni železniško območje ljubljanskih postaj, ki so razdeljeni na ena kot osnovna postaja in pa dve, ki so potem širše druge postaje, vzpostavitev taktnega voznega reda, kar pomeni, da se vlaki napovedano in jasno vozijo, ne vem, 15-10-20 minut, zato da nekdo, ki pride na postajo, točno ve, da bo čez 5 minut prišel vlak in pa seveda nekih povezovalnih linij med posameznimi postajami. Izvedba parkirišč ob postajah in pa tale zadnji projekt je pa najbolj zahteven, to je pa izvedba ljubljanskega železniškega vozlišča. To je železniška postaja z kraki proko 20-50, 10 do roba nekje ljubljanskega obroča, na tak način, da bo tovorni promet ločen od potniškega. To pomeni, da bi lahko kapacitete, ki bi se sprostile s to ločitvijo, uporabili za javni potniški promet znotraj ljubljanskega obroča in uporabili tudi ta taktni vozni red. Kaj nam pa to prinese? Tukaj le vidimo razbremenitev, zapravo bodite pozorni na razbremenitev, ne? Učinek intenzivnih ukrepov trajnostne mobilnosti. Tukaj le številka 400 v vsaki smeri, se pravi 400 vozil manj bo v uri, to je v konici, popoldanska konica, ne? V vsaki smeri na štajerski vpadnici. Tukaj le sta številke, oziroma bom to pokazal, 300 pa 200. Sprav, odvisno v kateri smeri, bo manj vozil na uro. Tukaj le je 200, 100 in 100 na dolenski vpadnici, pa na ljubljanskem obroču okoli 100 vozil na uro bo manj, ko bomo mi izvedli vse ukrepe trajnostne mobilnosti. Tukaj le je pa karta, kaj ostane na cestah, ko bomo izvedli zraven pa še tirne ukrepe, vse železniške ukrepe in tisto, kar smo prej našteli, 5500 je na štajerski vpadnici, 3000 na primorski, 3-4000 na dolenski vpadnici, 4000 na gorenski vpadnici, 3000 na ljubljanskem obroču. Če smo prej govorili o lepih 400, je to manj kot 10%. Javni promet in trajnostna mobilnost doprinese nekje maksimalno 20%. Vse ostalo ostaja zaradi nas, vseh tukaj, ki smo tukaj, ki smo videli prej zaradi delovnih migracij, zaradi trgovin, zaradi športa, zaradi otrok, ostaja na avtocestnem obroču. Nekaj bo treba narediti. Če želimo obdržati blaginjo, kakršno imamo, bo bruto družbeni proizvod mogel biti približen tak oziroma rahlo rast. To pomeni, da bo tudi promet rahlo rasel. In v letu 30 bojo ti ukrepi, ki jih vidimo tukaj s trajnostno mobilnostjo in tirnimi ukrepi, tako rekoč izničeni. In predlog je na mizi. Dar se je že leta 18 lotil neke globalne naloge, ne samo na avtocesti, raziskov je tudi vse tisto, kar smo zdaj pogledali, ne, kako to vpliva eno na drugo, kakšni so sinergijski ukrepi in je prišel do zaključka, da bo treba nekaj narediti predvsem z vpadnicam, kar se sicer zdaj že dogaja, ampak ne v povsem končni ureditvi in pa nekaj tudi severno tangento ter ljubljanskim obročem. Zadeve je Dars takrat razporedil v 4 prioritete. Prva, tukaj le, prva 1A prioriteta je preureditev primorskega kraka v sodobno 6-pasovnico z odstavnimi pasovi, to poudarjam, z odstavnimi pasovi in odstavnimi nišami. 6-pasovnica z odstavnimi pasovi in odstavnimi nišami, ker to, kar se zdaj le načrtuje, je samo začasen ukrep do sprejetja teh ukrepov, da bomo lahko nekako preživeli, ker 6-pasovnica brez odstavnih ukrepov je izjemno nevarna. Prvo, pokvarjen tovornjak naredi totalen kaos na celotnem omrežju.
Zato je treba stremeti k temu, da se naredi varno. Je pa res, da na te površine, ki bi bile kasneje lahko dodane, lahko spustimo tudi hitre avtobuse, kar smo prej omenjali, in pa vsa tista vozila, kjer je več kot recimo 3, 2, odvisno od trenutne politike in potrebe potnikov v osebnih vozilih. In druga, se pravi, prva B prioriteta je preureditev štajerskega kraka v 6-pasovnico z odstavnimi pasovi in odstavnimi šimi in prva C prioriteta je dolenjski krak. To so ti kraki, ki bojo morali biti narejeni. Potem druga prioriteta je iskanje severne tangente. Tukaj vidimo veliko nekih možnosti, samo ena od teh se bo izkazala kot prava, ki bo najmanj obremenjevala okolje in imela maksimalne učinke za povezavo med gorenjskim in štajerskim krakom. Potem sledi preureditev gorenjskega kraka in šele kot četrta A in četrta B prioriteta sta ureditve južne in vzhodne obvoznice. Bil je leto 2018 narejen nek terminski plan, če bi se takoj lotil, bi bilo možno v letu 2024 začeti delati te preureditve, zdaj smo zamudili vse to, se pravi lahko premaknemo za 5 let naprej. Izvedba severne tangente in pa vzhodne in južne obvoznice je bila pa predvidena nekje po letu 40. Če vemo, da prostorski akti lahko vzamejo tudi do 15 let, bi se mogli lotiti danes teh prostorskih aktov, da bi čez 15 let imeli ustrezno dokumentacijo, da bi lahko ukrepali. Če vse skup še strnem, ukrepi trajnostne mobilnosti in ukrepi na železniški infrastrukturi so ključni, da bo promet kratkoročno v 5-7-letnem obdobju, to je do leta 30, pogojno še zdržen, a vendar lahko največ 20% doprinesejo k spremembi uporabe prometnega sredstva. Po letu 30 bodo pa ob pričakovani 3% prometni rasti, seveda povezano z gospodarsko rastjo, razmere okoli Ljubljane vedno slabše, ne tako kot danes, še bistveno slabše, cel dan bomo ostali, konice ne bojo tako, kot smo videli, pulzne, ampak bojo kar razpotegnene čez cel dan. In blaginja se bo takrat lahko poslabšala oziroma bo zelo ogrožena. Blaginja nas vseh tukaj bo z slabšanjem gospodarske konkurenčnosti ogrožena. In kaj je predlog? Seveda, treba je razumeti in slišati, to je bistveno pri tem sporočilu, kar se tiče moje predstavitve. Treba je razumeti in slišati vse nasprotnike. Treba se usesti skupaj. In treba je nemudoma iskati družbeni konsenz za te ukrepe, ki smo jih tukaj le predstavili. To je ljubljansko gordijsko vozlišče, treba bo nekako presekati, da bomo lahko gospodarsko rast obdržali, da bo lahko konkurenčno gospodarsko okolje in da bomo blaginjo vsaj obdržali, kakršno imamo, ne, da se bo poslabšala. Veseli bomo, če bomo vsaj obdržali, mogoče nam celo uspe kaj povečati. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Začel bom z enim dejstvom, ki smo ga vsi doživeli kakšne, če se namotam, 3 tedne nazaj. Če se spomnite, tole je posnetek Google Mapsa, zasedenost našega cestnega omrežja, 8. junija ob 14. Zadeva se je potem ob 14.30 še nekoliko poslabšala, ampak pogledajte, predvsem bi rad upozoril vas, da pogledajte, kaj se je dogajalo v soseščini naši, bližnji in daljni. Torej, vidite vse rdeče do Postojne in še potem malo čez, pa seveda tam potem pred karavanškim tunelom v drugo smer, pa ljubljanski obroč, kot je prej kolega Jan povedal, najbolj problematična zadeva. V okviru Slovenije zgleda to takole, v okviru Evrope zgleda pa takole, pogledajte. Malo širša slika, ampak vidite, da Ljubljana seka svojo rdečo barvo absolutno ven iz tega pogleda. Samo za primerjavo, ne, vidite, tamle Milano je malo rdeč, pa Stuttgart, pa še, če ne se namotam, München. Milano ima 1,4 milijone prebivalcev. München ima 1,5 milijona. Stuttgart 700 tisoč in naša Ljubljana tam še celo manj kot 300 tisoč. Skratka, številih prebivalcev sploh nismo konkurenčni, ne, smo pa izjemno konkurenčni, klele po rdeči barvi, ste opazali. Ko se pogovarjam z pač drugimi deležniki, ki nekako opisujejo te prometne razmere po Sloveniji, no, še nekaj, še en stranski efekt. Seveda, tale rdeča barva, ki sem jo prej pokazal na začetku, ne, tole nismo mi Slovenci, ne, to so v glavnem tujci. Tisti, ki je prej kolega povedal,
da se pač vozijo na svoje vikende iz Avstrije in iz Nemčije na Hrvaško. Se pravi, kaj se pa z nami, Slovenci, dogaja, oziroma domačini, ne, konkretno v Ljubljani, mi pa pač bežimo na notranje prometno omrežje in potem seveda zabašamo notranje prometno omrežje. Tukaj le vidite dobro Dolenjsko cesto, ki je stala približno 3 ure tisti dan. Večkrat se skušamo primerjati z mestom Freiburg, najbolj ste že slišali, proglašeno kot najbolj sustainable oziroma trajnostno mesto v Nemčiji leta 2015 pa 2016. To je isti dan slika tega Freiburga. Ima 250.000 prebivalcev, približno isto tako konfiguracijo terena kot Ljubljana. Skratka, se upamo primerjati, se znamo primerjati z njimi. Pa jasno se skušamo z njim približati, glede na to, da so pač proglašeni kot najbolj trajnostno mesto v Nemčiji. Da vam pokažem, kako to mesto zgleda. Ne, iz prve slike vam bo tako jasno, ja, seveda, zelo trajnostno, imajo tudi cestno železnico, kolesarje, pa dobro, bi se zdala tudi Ljubljana, recimo, vsaj delno primerjati s tem. Zdaj pa, če grem iz centra malo proti obrobju mesta, kako zgleda, ne, proti obrobju so pač napajalne ceste, kar konkretno široke, kar konkretna križišča, že celo, bom rekel, večja kot prne so Ljubljani, v redu primerljivo tudi z Ljubljano. Tole je pa obvoznica okrog Freiburga, ki vidite konkretne številke voznih pasov. Torej, radi bi se primerjali z njimi, radi bi imeli na tak način v bistvu prometnih razmer, kot ima Freiburg, ampak vidite, da glede na prometne površine so oni precej drugačni, kot smo pač mi. Naprej, še eno stvar bi rad mogoče malo demistificiral. Najbolj ste že dostkrat slišali, ne, da z dodajanjem prometnih pasov samo vabimo dodaten promet, ne, tako imenovan induciran promet. Sprav, dodatne prometne površine generirajo dodaten promet. Rad bi rekel, da je to le delno res, ne, in pogovarjal sem se z dr. Robertom Cerverom iz Univerze v Berkeleyju, sicer že zdaj pokojen profesor, pred 15 leti se je močno ukvarjal s to problematiko, predvsem pri širjenju paste avtocest iz 8 pasov na 12 pasov v bližini San Francisca, jasno, da je to neprimerljivo z nami, ampak upozoril je, kaj se dogaja na teh dodatnih površinah v roku 10-12 let. Ugotovil je, da po 8 letih širitev teh cest, jih je 20% še vedno ima proste površine. Se pravi, zadeva ni 100% zasedena z nekim dodatnim prometom. 40% dodatnega prometa je nastalo zato, ker se je pač v teh cestah nekaj dodatnega začelo dogajati, predvsem najbolj neka nova land use, se pravi izraba zemljišč oziroma nova industrija, in samo 40% tega prometa je tist promet, ki je dejansko preseljen iz sosednih prometnih površin na novo prometno površino, zato, ker so se pač na novi prometni površini izboljšali razmere in so hitrejši potovalni časi. Skratka, tisto, kar pač večkrat zelo popularno slišite, ja, sej čez en mesec, ko bomo dodali en pas, bo pa tako tako čist popolnoma zaseden, ne drži. Naprej, ko sem imel konverzacijo s profesorom Cerverom, je še tole, na tole upozoril, čist na kratko. Odločitev o naložbah v avtocesto morajo temeljiti na, Amerikanci imajo to zelo dobro narejeno, pač cost-benefit analize, apsolutno. To mora biti pozitivno, ker če to ni pozitivno, se v tem sploh ne razmišljajo. Če pa je pozitivno, pa seveda grejo takoj v to. Študije induciranega prometa pokažejo, da se nekatere prednosti novih ali razširjenih avtocest s časoma zmanjšajo, tako kot sem prej pokazal, ampak poleg tega, pravi Cervero, je treba upoštevati še naslednje, povečano gospodarsko produktivnost zaradi dodatnih prometnih površin in pa izboljšanje življenjskih pogojev pač v predmestju. On trdi, da v bistvu da je, bom rekel, glavni krivec, če lahko temu tako rečem, ne, za neke prometne zgostitve, predvsem napačni urbanizem. Prav, napačna razporeditev izrabe zemljišč in če že hočete koga kriviti zaradi tega, da se nastajajo določene problemi na prometnem mrežu, dajmo kriviti urbaniste, ki so pač napačno te zadeve nekako zastavili. In konc koncev še, ko sem rekel, da se 40% prometa preseli iz sosednih prometnih površin na boljšo prometno površino, pravi Cervero, treba tudi upoštevati to, da se potem razmere na tistih površinah, kjer je bil ta promet, ki se je preselil, na tistih površinah se pa seveda zadeve močno izboljšajo. Torej, tudi induciran promet ima lahko pozitivne posledice. Toki od mene, še omenjeno je bilo, da smo pač ustanovili odbor za spremljanje
Za spremljanje, kako smo rekli, umeščan, aktivnosti umeščan prometne infrastrukture v prostor. Nekako ugotavljamo, da se to pri nas mnogo prepočasi odvija. Skušali bomo dobiti sogovornike iz Avstrije in iz Nemčije, da vidimo tam, kako se to pri njih dogaja in nekako bomo pač bdel nad tem, kako se v bistvu zadeve odvijajo od takrat, ko je projekt narejen, pa do same izvede z vsemi umestnimi seveda težavami in seveda vsem tem sproti poročal strateškemu svetu. Toliko od mene. Hvala lepa. Hvala. Pardon. Ja. Še zadnja slika. Takole si predstavljamo, da bi pač mogel gledati avtocestni prometni križ v Sloveniji. Tole je primer pri Benetkah, podoben primer je tudi pri Gradcu. Vidite, moderna šestpasovnica z ta pravim odstavnim pasom, ki je širine zdaj mora biti po evropskih normativih že okrog 4 metre. Mi ga imamo v glavnem 2,5, kar je za te nove, bom rekel, to vrnake absolutno preusko. Torej, to je naša vizija. Da imate občutek, kaj si v bistvu mi želimo in kaj si predstavljamo. Hvala lepa. Dobar dan vsem skupaj. V Sloveniji izgleda, kot da imamo konflikt, ali smo za to, da širimo prometno infrastrukturo, ali da ne. A ne? Kot ste prej slišali od kolega Andreja Jana, in predstavljajo podatke, ki bazirajo na prometnem modelu. In ta prometni model je bil tudi kalibriran, tudi v tujini in to so verodostojni podatki, v katere sploh ne moramo dvomiti. A ne? Spravi, mi širitev prometne infrastrukture potrebujemo, ampak potrebujemo pa tudi vse tako imenovane mehke ukrepe, s katerimi bom rekel, tej infrastrukturi omogočili, da bo čim bolj učinkovito delovala. In kateri so ti ukrepi? Vsekakor je ta vožnja težkih tovornih vozil po noči, ki jo zdaj preverja DARS, lahko ena od teh pripomočkov, ki nam bo pomagal. Vsekakor portali, ki jih imamo na avtocesti, po našem mnenju, niso dovolj izkoriščeni. Veliko več podatkov bi bilo lahko na portalih, glede optimalne hitrosti vožnje, preusmeritev in tako naprej. Spodbude dela od doma, vemo, da po koroni je tega več, teh spodbud naj bo še več in zelo pomemben je tudi drseči delovni čas. Več potnikov v vozilih. Uporaba park and ride, parkirišč, premalo se uporabljajo. In še vrsto drugih ukrepov, kot so skupne vozovnice in tako naprej. Skratka, vse to, kar je mehkega, kar, bom rekel, zmanjšuje potrebo po širitvi infrastrukture, vse to je treba maksimalno izkoristiti. Slišali pa smo, da bomo lahko v 20 letih ta delež iz današnjih 11% povečali samo na 20, mogoče 21, 22%. In zato se bomo morali zelo, zelo potruditi. Kar se pa tiče gradnje novih infrastruktur, tukaj se moramo paziti, da ne bomo delali napak iz preteklosti. Poglejte recimo drugi tir, najprej en tir, potem dva tira, zdaj se dela en tir in sočasno se umešča v prostor in pripravlja drugi tir. To je daleč najdražje. Mi potrebujemo rešitve, ki bojo končne, ki bojo trajne. Kolega dr. Lipar je prikazal avtocesto z odstavnimi pasovi. Vse ostalo je lahko neka začasna varianta za neko gašenje požarov, tudi za javni popotniški promet na tretjem pasu, vendar stremeti moramo k temu, da se sprojektira končna rešitev, tripasovna avtocesta z odstavnim pasom. Toliko, hvala. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Zdaj, slišali smo že, nam so dejansko problemi, ki so se nam, v katerih smo danes nakazovali že pred dobrimi 15 leti in situaciji, v kateri smo danes, smo dejansko področje zakonodaje, ki ureja načrtovanje in izdelavo tako prostorskih aktov, kot tudi izvedbene projektno-tehnične dokumentacije, obratno sorazmerno prirejali razmeram, v katere smo se peljali v teh 15 letih na žalost. Ne. Jaz bom rekel po svojih izkušnjah, to spremljam že več kot 15 let, pri vsaki menjavi vlade smo se lotili spremembe, torej zakonodaje, ki ureja prostorsko umeščanje pod tezo ali pa pod željo zadeve poenostaviti, zadeve so se na koncu še bolj zakomplicirale. In če smo leta
ali pa na prelomu tisočletja dejansko za poprečno umeščanje daljinske infrastrukture potrebovali tukaj med 3 in 5 leti, danes potrebujemo pravzaprav nedefinirano število let. Samo gremo na tretjo razvojno os, ki se pravzaprav umešča v prostor tam od leta 2004, danes smo leta 2024, pa pravzaprav še vedno ni celotne avtocesta je umeščena v prostor, isto bi lahko govorili za torej, avtocesto proti Jelšanam in tako naprej. Zdaj, kaj tukaj narediti? Danes smo že slišali primerjavo z nekaterimi Ljubljani podobnimi mesti, seveda Ljubljana kot prestolnica in glavno mesto države, tukaj gravitira največ prometa, če smo imeli leta 2010, recimo na avtocestnem obroču in pa na vpadnicah v Ljubljano okrog 5000 poprečnega letnega dnevnega prometa težkih tovornih vozilih imamo danes več kot 10000. Se pravi, enkratno povečanje in glede na kapaciteto enega kamiona, ki zaseda pravzaprav 4 ali pa 5 osebnih avtomobilov, si lahko predstavljamo, kakšno prometno obremenito to predstavlja. In seveda slepitev, da bomo to prebrodili brez kakršnihkoli ukrepov na cestni infrastrukturi, je pravzaprav zelo naivna. Vendar ima država problem, ali pa ga imamo tudi vsi prebivalci in davkoplačevalci, da dejansko, če bi se hoteli danes lotiti reševanja teh ukrepov, torej na širitvi cestne kapacitete ali pa na koncu tudi na pripravi projektov za izgradnjo sodobne železniške infrastrukture za javni potniški promet, ker vemo, da stara Franc Jožefova železnica, kljub temu, da se sedaj na njej izvaja številne investicije, seveda ne bo omogočila hitrega potovanja, recimo na relaciji Maribor, Ljubljana, Koper, ki bi bil, recimo, ki bi bilo primerljivo ali pa konkurenčno z avtomobilom. In ti postopki, ki so danes, seveda v fazi umeščanja v prostor so enostavno predolgi in omogočajo prevelikemu številu zunanjih faktorjev, da se dejansko vključujejo na tak način v postopke, kar v preteklosti ni bilo zaznano. Zdaj, slišali smo že, lejte, tudi jaz sem osebno to spremljal, v zadnjih 10 letih so se širile prometnice okrog Celovca, okrog Gradca, okrog Dunaja, okrog Benetk, okrog Trsta. Dejansko je večina teh del, mi bomo na to temo sklicali tudi še en poseben sestanek, bila urejena v smislu torej, izvedbe rekonstrukcij obstoječega omrežja, se pravi brez nekih zahtevnih prostorskih posegov. Ne. V Sloveniji zakonodaja še vedno zahteva, da se velika večina teh ukrepov rešuje skozi dodatne prostorske načrte, kljub temu, da gre za neke utečene koridorje. In če ne bomo tukaj iskali neke javne koristi, nekih načinov, kako dejansko sedaj po nekih res tokrat pospešenih ali pa, bom rekel, birokratsko razbremenjenih postopkih, torej tako umeščenja kot tudi načrtovanja in pridobivanja upravnih dokumentov, upravnih dovoljenj, gradbenih dovoljenj in tako naprej, okoljevarstvenih dovoljenj, potem se bomo seveda znašli v že zdaj smo v težavah, ampak tako kot je bilo danes rečeno, te težave bodo čez 5 let še dosti večje, oziroma jaz si upam napovedati, da bo promet se v veliki večini ustava. Edini ukrep, ki ga ima država na tem delu, je državni prostorski načrt za zahodno ljubljansko obvoznico, ki pa bil sprejet leta 2009. Ne, danes smo leta 2023, ne, vprašamo se, zakaj ta državni prostorski načrt pravzaprav 14 let v predalo, oziroma zakaj se ta cesta dejansko ni realizirala. In če greste danes snemati ali pa pogledati, kakšne so razmere na poti iz Gorenjske proti Primorski, vam bo pravzaprav vse jasno, ker ves promet pravzaprav stoji od jutra do večera. Tako da, toliko bi jaz imel z moje strani in seveda, glede na moje poznavanje problemov, pa nisem prevelik optimist, kako se bodo stvari odvijale. Hvala lepa. Ja, lepo zdrav tudi v moje imenu. Jaz bom danes nekako osvetlil problematiko iz aspekta logistike oziroma članov združenja, ki se ukvarjajo pač z različnimi vrstami prevozov oziroma različnimi dejavnostmi v logistiki. Kot je bilo uvodoma rečeno, panoga predstavlja nekje več kot 7% GDP-a Slovenije in je ena od pomembnejših panog, sploh ker se radi pohvalimo, da geostrateška lega Slovenije predstavlja odlično podlago za razvoj logistike. In ravno tukaj se zatika. Podjetja pričakujejo in tudi nekako apelirajo na državo, da začne izvajati strategijo razvoja logistike. Tudi javno je bilo opozorjeno oziroma
nekako priznano, da Slovenija, kljub temu, da imamo napisano prometno politiko, da imamo napisano belo knjigo razvoja prometa v Sloveniji, se ta ne izvaja zaradi neizvajanja ukrepov, ki so zapisani v neki knjigi. Mi gremo pač korak dlje in opozarjamo politiko, da mi nimamo razvoja strategije razvoja logistike in pa predvsem ohranjanja in pa v bistvu večanja dodane vrednosti v naši logistiki. Kajti ta ni samo prevoz iz točke A in v točko B, ampak še marsikaj drugega. In ravno ti stroški, ki nastajajo zaradi zastojev, ki jih smo priča sedaj, povzročajo pač, da se blagovni tokovi iz Slovenije obračajo. Vemo, kaj se dogaja pač na pomorskem prometu, z zastoji v Luki Koper, zastoji na cesti, z modernizacijo železniške infrastrukture imamo zastoje na železniškem prometu, ki naj bi bila neka alternativa seveda cestnemu, seveda se tem strinjamo, vendar je potrebno ta razvoj pohitriti, predvsem pa razvija tudi vse alternative, se pravi intermodalni kombiniran transport, ki ga v Sloveniji še zdaleč nismo začeli razvijati niti v osnovi, kaj šele v razvoju kakšnih terminalov, ki bili primerni za izvajanje intermodalnega transporta. Neizvajanje strategije razvoja logistike pomeni izgubo blaginje, to, kar je bilo uvodoma lepo rečeno, zaradi zastojev, ki nastajajo v cestni infrastrukturi. Ne smemo pozabiti, da zaradi modernizacije železniške infrastrukture se modal split, se pravi uporaba železnice ceste, obrača na račun cest. Tudi zaradi tega imamo strnjene kolone iz Luke Koper do Ljubljane, praktično strnjena kolona tovornih vozil na celotnem prometnem kraku primorske avtoceste. Vse to vpliva seveda na sam razvoj logistike in ravno na to apeliramo državo, predvsem resorno ministrico in pa tudi konec koncu predsednika vlade, da se usedemo in začnemo razvijati to strategijo, ki jo tako pogrešamo v Sloveniji, če hočemo razvijati logistiko. Slovenija, se zavedamo, je tranzitna država in ogromno prometa poteka čez državo, kjer ne pusti niti centa, razen pač cestnine, ki jo plača nek tuji prevoznik, vendar to se lahko spremeni, če bi imeli pač neko izvajanje strategije, ki jo pogrešamo v Sloveniji. In da ne govorimo o stroških, ki jih povzročajo zastoji, mi smo nek model razvili v združenju, kjer bi čisto eno uro zastoja, ko stoji pač tovorno vozilo v zamašku, pomenilo nekje 120 evrov tistega minimalnega stroška, ki bi ga lahko to tovorno vozilo pač opravilo. V eni uri zastoja, se pravi nekje 80 km in če gremo čist pod neki ekonomiki prevoznine, to računati, se pravi vsa ta vozila, ki so stala recimo tistega famoznega junijskega dne na primorskem kraku, pomenijo milijone, to, kar je že Evropska komisija pred leti izračunala, celo milijarde evrov, ki izgubljamo zaradi zamaškov na cestah. Pozdravljeni v imenu Strateškega sveta za investicije in gradbeništvo. Zdaj predno preidem na kratek povzetek naših ugotovitev. Mogoče sem par besed o tem, kaj pravzaprav ta strateški svet je in s čem se ukvarjamo. Strateški svet je nastal na pobudo Združenja za svetovalni inženiring, nekje na izstopu 10-letnega kriznega obdobja v investicijah. Vemo, da so investicije po letu 2008 v slovenskem prostoru zgrmele na približno polovico tega, kar je bilo normalno pred krizo, kar je bistveno bolj kot v okvirih Evropske unije. In to je v 10-letnem obdobju pustilo strašne posledice. In mi v Združenju smo ugotavljali, da je prvič izjemno padla kvaliteta izvajanja investicij in drugič, da je seveda v tem 10-letnem obdobju bila tudi izjemno zmanjšana kadrovska baza strokovnjakov za izvajanje investicij. In ko smo se vprašali, na kakšen način lahko, s čim lahko pravzaprav pripomoremo k dvigu kvalitete izvajanja investicij, smo prišli do par idej. Ena ideja je promovirano zlato investicijsko pravilo, s katerim investitorjem in državi predlagamo, da poskuša investicije graditi čim bolj kontinuirano, ne pa, da se to iz leta v leto drastično spreminja in predstavlja en grozno, bi rekel, nihanje, ki se mu izjemno težko prilagajati.
Druga stvar je bila ustanovitev Akademije gradbenih investicij, vzgoja kadrov. Čez 200 strokovnjakov je v teh zadnjih par letih šlo skozi to Akademijo gradbenih investicij. No in tretje je bil predlog gospodarski zbornici za imenovanje strateškega sveta za investicije in gradbeništvo, o katerem danes govorimo. Zdaj, namen tega strateškega sveta, v katerega je pritegnenih več združenj, poleg združenja za svetovalni tudi združenje za inženiring, zbornica gradbeništva, vabimo k našim sestankom tudi velike slovenske investitorje, vabimo predstavnike države in naš namen je iskati rešitve, ki naj vodijo k zvišanju kvalitete investicij, realizacije investicij v slovenskem prostoru. Od zakonodaje do urejanja odnosov na velikih projektih in modelih graditve, izvajanja velikih projektov, do uvajanja digitalizacije v investicijski proces in tako naprej. V teh okvirih smo se seznanili tudi z nekaj konkretnimi investicijami v slovenskem prostoru in tudi izven slovenskega prostora. Imeli smo možnost povabiti tuje strokovnjake in od njih slišati, na kakšen način pristopajo s kakšnimi modeli k izvajanju investicij. V okviru teh pogleda na posamezne investicije smo se seznanili tudi z kompletno problematiko ljubljanskega prometnega vozlišča, tako cestnega kot železniškega, kot enega pravzaprav od temeljnih problemov slovenskega transportnega sistema. Seznanili smo se s problematiko, ki je bila danes tudi vam predstavljena, in ob pregledu te problematike sprejeli par sklepov, jaz bi zdaj na kratko predstavil, kakšni so ti sklepi. Mislim, da je na nek način bilo skozi to predstavitev že dokaj jasno, rekel, kakšno je naše mnenje. Ne. Zdaj, v okviru prvega sklepa bi jaz rekel, da smo postavili zahtevo, da se čim prej pristopi k gradnji tretjih pasov na avtocestnih območjih. Prioritetno je to seveda v obroču okoli Ljubljane in ključnih vpadnicah proti Ljubljani. Se sicer strinjamo, da se lahko v umestnem obdobju tudi obstoječi odstavni pasovi uporabijo za promet, da se lahko uporabijo seveda tudi za, bom rekel, prioritetno javni promet, za vozila z več potniki in tako naprej, vendar želimo poudariti, da to ne more in ne sme biti končna rešitev, in da je končna rešitev dejansko bila predstavljena v tem smislu, da morajo biti najbolj obremenjeni deli avtocest pretvoreni v šest pasovnice z polnimi odstavnimi pasovi. Ne nazadnje, kar se tiče ljubljanskega cestnega obroča in ključnih vpadnic, je treba vedeti, da je že v okviru resolucije, ki je bila sprejeta leta 2015, to predvideno, pa v teh letih do zdaj pravzaprav skoraj nič realiziranega. Zato smatramo, da je zahteva, da se k temu pristopi povsem upravičena. Druga točka, ki bi jo izpostavil, je naš pogled in zahteva za pospešitev prostorskega umeščanja. Predvsem je to vezano na železniško infrastrukturo, kjer sicer ugotavljamo, da dela potekajo, vendar opozarjamo na to, da je umeščanje v prostor izjemno dolgotrajno. Jaz bi mogoče še to rekel, da ne to razumeti kot zahtevo po spremembi zakonodaje. Jaz mislim, da v državi nimamo problema v zakonodaji, mi imamo bolj problem v realizaciji in učinkovitem izvajanju zakonodaje. Tako da naš poziv gre v to smer, da je treba pospešiti aktivnosti umeščanja v prostor, kar je posebej preveče pri reševanju tvornega železniškega prometa. Opozoril bi še na to, da seveda tako kot na cestni strani, bo tudi na železniški strani situacija še težja. Ne. Mi izvajamo pomemben projekt izgradne železnice Divača-Koper, kar je seveda smiselno, vendar je treba se zavedati, da to pomeni, da bo več prometa prišlo na železniški sistem, da se bo povečevala pretovorna kapaciteta luke v Kopru in da bo seveda potem ljubljansko prometno železniško vozlišče postalo še večji problem, kot je danes. Ne. Tako da je v tem smislu zahteva po pospešitvi prostorskega umeščanja in reševanju problematike še toliko pomembnejša. Tretji sklep, ki je bil že danes tudi večkrat omenjen, je naša ugotovitev, odnosno odločitev, da se
ustanovi poseben strokovni odbor, ki bo spremljal problematiko ne samo ljubljanskega prometnega vozlišča, ampak tudi širše urejanja prometa v Sloveniji. Zdaj, dejstvo je, da strateški svet, kot sem ga od začetka na kratko predstavil, seveda pokriva stališča investicij in gradbeništva zelo široko področje. Mi se enostavno ne moramo, bom rekel, mesečno ali pa nekaj mesečno ukvarjati z problematiko ene posamezne investicije ali pa nek sklopa investicij, kot je recimo ljubljansko prometno vozlišče. Zato je seveda smiselno, da se ustanovi poseben strokovni odbor, ki bo spremljal realizacijo teh projektov in tudi opozarjal. In to bolj pogosto kot enkrat na par leta. Ne. In še zadnja stvar, ki je bila danes na nek način seveda že tudi omenjena in utemeljena. Ne. Jaz mislim, da mora strateški svet pri gospodarski zbornici, ne, seveda mi smo del gospodarske zbornice Slovenije, opozoriti na širši promen zagotavljanje prometne pretočnosti ljubljanskega prometnega vozlišča. In ta širši pomen je po eni strani za razvoj gospodarstva v Sloveniji, ampak seveda tudi za širšo regijo. Jaz mislim, da je bilo to iz, bom rekel, pregledov prometnih obremenitev v srednji Evropi od Ljubljane do Münchna in do Milana to lepo pokazano. Treba se zavedati, da je to za gospodarstvo izjemno pomembno in kot je predstavila direktorica država, ki nima razvite prometne infrastrukture, da ne rečem, da ima celo takšno, da ovira gospodarski razvoj, ovira razvoj, seveda tudi ne more imeti, ne more računati na gospodarsko uspešnost. Treba se zavedati, da blaginja, ki iz tega izhaja, če danes poslušaš poročila, a ne, govorimo o zdravstvu, govorimo o šolstvu, govorimo o dolgoročni oskrbi, govorimo o teh problematikah, treba se zvedati, da vse te problematike in njihovo reševanje je zelo povezano z gospodarsko uspešnostjo. Če bomo gospodarsko uspešna država, potem se bomo tudi vse ta družbene problematike lažje in učinkovite reševali, kot če bo gospodarstvo neuspešno. A ne. In ne nazadnje, če govorimo o blaginji, jaz mislim, da je bilo tudi jasno izkazano, da reševanje prometnih zagat na način, kot je bilo tukaj predlagan, seveda tudi bistveno izboljšuje življenjske pogoje v mestu Ljubljana, pred mestih in tako naprej. To so ugotovitve strateškega sveta za investicije in gradbeništvo o problematiki, ki je bila danes širše predstavljena. Hvala.